Spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, nocojšnjo oddajo bomo pričeli s spodbudno novico. Primorsko-notranjsko gospodarstvo izkazuje najboljši poslovni izid v zadnjih 6 letih. Po teh rezultatih se je regija povzpela na 6. mesto v slovenskem merilu. V prvem delu oddaje bomo z Lariso Benassi, vodjo izpostave IPES Postojna, predstavili poslovanje samostojnih podjetnikov. Torej, kako so poslovali samostojni podjetniki v naši regiji? Samostojni podjetniki v Notranjsko-kraški regiji v letu 2013, moram povedati, da se iz teh podatkov, ki smo jih zbrali iz letnih poročil, razvidno je, da so poslovali zelo dobro. To pomeni, da so poslovno leto zaključili z dobičkom oziroma pri samostojnih podjetnikih je to imenovan neto podjetnikov dohodek. Ta dohodek je znašal 8 milijonov 510 tisoč evrov, kar je precej. Oziroma, če pogledamo, kakšen rezultat je imela skupaj regija, torej glede na dobiček, ki se je ustvaril v regiji v celotnem gospodarstvu, ta dobiček samostojnih podjetnikov predstavlja 30% vsega, kar seveda ni zanemarljivo. Koliko pravzaprav je samostojnih podjetnikov oddalo letna poročila? Nam je oddalo letna poročila 1819 samostojnih podjetnikov. Pripomniti moram, da se ta številka iz leta v leto zmanjšuje. Malo je to posledica tega, ker samostojni podjetniki včasih ne toliko resno vzamejo pač to predlaganje, torej iz tega vidika. Drugi vidik je pa tudi, da se dosti samostojnih podjetnikov briše. In pa hkrati v lanskem letu so nekateri samostojni podjetniki imeli možnost se odločiti, da postanejo normirci. To pomeni, z davčnega vidika njim ni potrebno predlagati torej letnega poročila IPES, predložijo samo letno poročilo oziroma davčni obračun davčni upravi, ker se odločijo pač na drugačen način obračunavati pač davek od njihovega dohodka. No, eno zanimivo sem opazila, pravzaprav v regiji so samo majhni samostojni podjetniki. Oziroma mikrosamostojni podjetniki. Res je, da je naša regija po številu podjetnikov pa po ustvarjenem neto podjetnikovem dohodku kar precej caplja za republiškim, rekla povprečjem. V republiškem merilu spadamo po številu zaposlenih, po številu podjetnikov in po rezultatih doseženih na 11. mesto med regijami. To pomeni, da je res to manjša regija, medtem ko to se pozna tudi seveda na velikosti podjetnikov. Glede na to, da je manjša regija, torej tudi ni takih podjetnikov, ki bi očitno ustvarjali večji obseg poslovanja in jih pač vsi spadajo med mikropodjetnike. To pomeni, da praktično so vsi taki, ki imajo manj kot... Torej, velikost podjetnikov se določa na podlagi 3 meril. Na podlagi števila zaposlenih, čistih prihodkov od prodaje in pa sredstev. Torej, merila, ki bi jih morala ta podjetja, podjetniki preseči za preskok v višji razred, pomeni, da bi morali imeti skupaj več kot 10 zaposlenih, skupaj več kot 2 milijona evrov čistih prihodkov od prodaje in pa več kot 2 milijona sredstev. To pa ni bilo nobenega takega, ki bi vsa 3 merila izpolnjeval. Kako dobro zaposlujejo samostojni podjetniki? No, samostojni podjetniki ne zaposlujejo tako dobro, ker večina samostojnih podjetnikov, moram povedati, da sploh ne zaposluje nobenih delavcev. Treba je opozoriti na to, da vsekakor tisti, ki je nosilec dejavnosti, torej sam samostojni podjetnik, se ne všteva med zaposlenega delavca. Torej, ko ima on dodatnega delavca zaposlenega, se tako mi šteje kot prvi zaposleni. In največ je bilo takih samostojnih podjetnikov, torej, ki so imeli samo nosilca dejavnosti, brez zaposlenih. S tem, da moram pa povedati, da so zaposlovali skupaj 1144 delavcev, samostojni podjetniki,
To število pomeni pa le 15% zaposlenih delavcev v gospodarskih družbah v regiji. Torej, relativno malo to pomeni, da samostojni podjetniki zaposlujejo nižje število zaposlenih kot sploh družbe. Kateri samostojni podjetniki pa sploh zaposlujejo? Največ zaposlujejo samostojni podjetniki, mi smo jih razvrstili v take kategorije, ki zaposlujejo med 2 pa 9 delavcev. Torej, ta je najobsežnejša zaposlitev, se pač pri teh podjetnikih izkazuje. No, veliko se govori o seveda dodani vrednosti, koliko dodane vrednosti ustvarjajo samostojni podjetniki, kako je bilo to za minulo leto? Največ neto dodane vrednosti je bilo ustvarjene na področju prometa in skladiščenja. Ta dejavnost je sicer tudi zelo dosti zastopana po številu samostojnih podjetnikov. Ustvarila je tudi največ dobička, ko bi rekli, neto podjetnikovega dohodka in hkrati tudi največ neto dodane vrednosti. Tej dejavnosti na nivoju regije sledi dejavnost, torej predelovalna dejavnost in pa naprej dejavnost trgovine, vzdrževanje in popravila motornih vozil. To so take 3 najpomembnejše dejavnosti, ki so dosti zasopane tudi glede števila zaposlenih delavcev, števila samih podjetnikov in pa tudi ustvarjene neto dodane vrednosti pa neto podjetnikovega dohodka. Koliko samostojnih podjetnikov pa je ugotovilo negativen izid? Negativen poslovni izid je ugotovilo 440 podjetnikov. To je kar slaba četrtina vseh podjetnikov v regiji. Znesek, torej negativni poslovni izid je bil ugotovljen v znesku 1 994 000 evrov. Največ tega negativnega poslovnega izida je bilo ugotovljenega v dejavnosti trgovine, vzdrževanja in popravila motornih vozil. In sicer v znesku skoraj 500 000 evrov, 487 000, bi rekli. Sledi pa področje gostinstva, ki se je v primerjavi s preteklim letom zelo povzpelo. In sicer zaznati je kar veliko povečanje negativnega poslovnega izida na tem področju. Mogoče pomembnejše področje so tudi še predelovalne dejavnosti. Je pa res, da v predelovalnih dejavnostih se ugotavlja bodi si podjetnikov dohodek, bodi si negativni poslovni izid. Je pa res, da ta podjetnikov dohodek presega negativni poslovni izid in se na tem področju predelovalnih dejavnosti ugotavlja še vedno neto dobiček, kako bi rekli. Kako je bilo po občinah, kje so recimo poslovni rezultati bolj izstopali? Po občinah je dejansko glede rezultatov najboljše zastopana občina Postojna. Tudi ona ima največje število podjetnikov. Sicer ipak kar tesno za petami, tako je že menih par let, sledi občina Ilirska Bistrica. Zdaj, občina Postojna je ugotovila neto podjetnikov dohodek v letu 2013 v znesku 3 337 000 evrov, medtem ko občina Ilirska Bistrica pa 2 280 000. Sledijo potem pa še občine Cerknica z 1 492 000 evri neto podjetnikovega dohodka, naprej občina Pivka z 982 000, občina Loška dolina z 280 000 in občina Bloke z 140 000 evrov neto dohodka. Mogoče tako za zaključek, kaj je še tisto bistvenega, kar bi bilo za pojasniti v zvezi s poslovanjem samostojnih podjetnikov? Kateri podatki so še tisti, ki nekako kažejo te poslovne rezultate? Zdaj tako bom povedala. Res zgleda, da smo zelo dobro poslovali. V zadnjih 5 letih je to največje povečanje dobička, torej samostojni podjetniki zelo dobro poslujejo, nadaljujejo pozitiven trend realizacije bodi si prihodkov, bodi si dobička. Je pa res, da mogoče pri
Torej, število zaposlenih pa pri plačah je tako mal, ostane tak negativen priokus, še posebej, kar bi rekla, pri recimo povprečni plači na zaposlenega pri samostojnih podjetnikih. Povprečna bruto plača je znašala v regiji 900 evrov. To je relativno nizek podatek, ker če primerjamo ta podatek z povprečno bruto plačo zaposlenih v družbah, tam ta podatek znaša 1272 evrov in ugotovimo, da je kar precejšnja razlika torej med zaposlenimi, med plačo zaposlenih pri samostojnih podjetnikih pa pri gospodarskih družbah. In hkrati povprečna bruto plača na zaposlenega v regiji pri podjetnikih je tudi nižja kot republiško povprečje, ki pa znaša 936. Tukaj mogoče ni taka razlika. Kakšna je torej izvozna usmerjenost samostojnih podjetnikov? Kaj ste opazili? No, poudariti moram, da so samostojni podjetniki v regiji nasplošno slabo izvozno usmerjeni. To ugotavljamo glede na prihodke od prodaje na tujem trgu. Zdaj ugotavljamo, da je torej čistih prihodkov od prodaje ustvarjenih na domačem trgu kar 90%. To pomeni, da je le 10% tistega, kar podjetniki ustvarijo namenjenega tujemu trgu. Sicer moramo meniti, da je to razmerje nekoliko sicer boljše kot v republiškem povprečju. Torej podjetniki, ki ustvarjajo v republiki, to povprečje znaša 87%. Medtem, ko pri družbah, pa to razmerje znaša 51,5. To pomeni, da družbe v regiji skoraj več kot polovico svojih prihodkov ustvarjajo na tujem trgu. Kako dobri zaposlovalci so samostojni podjetniki? Kakšen je trend v primerjavi z minulimi leti oziroma v primerjavi z gospodarskimi družbami? V primerjavi z gospodarskimi družbami moram reči, da so samostojni podjetniki boljši zaposlovalci. In sicer se je z razmerja s preteklim letom, torej z rezultatov z preteklih let ugotavlja, da so zaposlovali 3% več delavcev kot v letu 2012. Torej, ne glede na to, da imajo torej manjše število zaposlenih, vseeno imajo pozitiven trend torej zaposlovanja. No, kot sem uvodoma že povedala, so družbe v Notranjsko-kraški regiji leto zaključile s pozitivnim poslovnim rezultatom, najboljšim v zadnjih 6 letih. V pogovoru z magistrom Boštjanom Požarjem, direktorjem območnega združenja Postojna pri gospodarski zbornici Slovenije, bova skušala predstaviti najbolj ključne informacije. Kako bi lahko povzeli poslovanje gospodarstva v regiji? Ja, gospodarstvo v Notranjsko-kraški regiji je v letu 2013 poslovalo pozitivno, najboljše v zadnjih 6 letih. 21,3 milijona evrov neto čistega dobička. To je, bi rekel, spodbudno, kaže na to, da si bo gospodarstvo opomoglo po tej udarcu krize v letih 2007-2008. No, pa vendarle, če bi šli malce bolj podrobno, kateri so tisti ključni parametri oziroma informacije, ki bi jih lahko izpostavili? No, mogoče bi lahko izpostavili to, da je poslovalo v regiji v letu 2013 več družb kot v letu 2012, cirka 50 več. Ustvarili so tudi višjo dodano vrednost na zaposlenega, cirka 10% napram letu prej. Čeprav je ta dodana vrednost še zmeri 16% niže od državnega povprečja. Negativno je recimo tudi to, da so ta podjetja zaposlovala skoraj 300 zaposlenih manj kot leto prej. Vendar ne glede na to, v vsakem primeru že sam rezultat kaže na neko krepitev, na neki trend, ki bo šel v pravi smeri. Je pa res, da mogoče v 2014 bo spet malo slabša zaradi tistega žledoloma in tako, ne? Škode, ki je bila povzročena z žledolomom. Če pogledamo tako po regiji, po katerih občinah so se gospodarske družbe najbolje odrezale? Najboljše so poslovala podjetja v občini Cerkanca. Sledijo Ilirska Bistrica in Postojna. Ampak
Pozitivno je tudi to, da so poslovala podjetja v vseh občinah, so družbe poslovale pozitivno. To je zelo pozitivno, ne? Je pa res, da so poslovala, če bi gledali po velikosti, srednja podjetja so poslovala negativno. Kako pa so podatki glede izvoza, uvoza? Podjetja ustvarijo malo več kot polovico poslovnih prihodkov na domačem trgu, kar je bistveno premalo in v tem smislu bo treba še kar nekaj narediti, da bi spodbudili podjetja, da grejo na tuje trge. To je znatno premalo, na trgu EU mislim, da prodajo 36,7 ali nekaj taga odstotka in slabih 10% na trgih izven EU. To ni dobra struktura za neki dolgoročno vzdržen razvoj. No, povečala se je industrijska proizvodnja, nekaj malega. Ja, nekoliko se je povečala, avtomatsko, ker pravzaprav prevladujejo predelovalne dejavnosti po vseh kriterijih, po zaposlenih, po številu družb, po ustvarjeni dodani vrednosti, po prihodkih. In ja, prihodki iz tega naslova so se povečali. Kakšna je torej danes ta gospodarska moč regije? Ja, šibka, ne? Smo predzadnji po gospodarski moči, gledano na ravni države. Tudi bruto domači produkt je pravzaprav pod slovenskim povprečjem. Vendar smo tako majhno gospodarstvo, da so ti kazalci, kot smo rekli, ne, ena družba, ki je v težavah, pa je velika, lahko vpliva znatno na širšo sliko. No, če bi pokomentirali vse te informacije o poslovanju minulem letu s preteklim obdobjem, kaj bi lahko rekli? Tako kot sem rekel, kaže na to, da si gospodarstvo bo pomagalo po tej krizi, je pa res, da je tudi ta dobiček bil ustvarjen z manj zaposlenimi, vsaki tak, vse to vpliva, ne? Vendar glede na to, da se določene panoge so v zadnjih letih kar lepo razvile, naprimer orodjarstvo, jaz ocenjujem, da bo šel trend naprej v pozitivni smeri, mogoče malo bolj manj strmo, kot je šel zdaj. No? No, medtem, ko se nekatere panoge razvijajo, nekatere ostajajo rak rana, lesarstvo, prejle ste omenili, ključen problem pri tem je kaj? Politika je ključen problem. Politika nima pravih rešitev, gozdarsko lesna veriga ni sklenjena, domača podjetja ne dobijo surovine, čeprav živimo sred gozda. Skratka, tukaj bo treba sistemske rešitve in zdaj je čas, da do teh sistemskih rešitev pridemo, vendar moramo počakati, da se sestavi ta politika, da se bomo lahko pogovarjali naprej. No, torej, ti spodbudni podatki o poslovanju gospodarstva v minulem letu pravzaprav so nekakšen pozitiven uvod v razvojno konferenco, ki jo pripravljate ta teden. Nekako bolj optimistično jo boste lahko izpeljali z večjim zadovoljstvom. Čemu boste namenili največ časa? Res je, malo bolj z optimizmom lahko gremo. Letošnja razvojna konferenca je na temo komercializacija dobrih idej. Ugotavljamo, da je inovativnosti v podjetjih premalo, da je inovacijska kultura na relativno nizki ravni in razvojna konferenca je pravzaprav namenjena ravno temu, da se odpira prostor za diskurs, da debatiramo o pomembnih temah, ki pač vplivajo na razvoj gospodarstva in neki širši družbeni razvoj. No, ugotavljamo, da je pravzaprav narediti neki proizvod še znamo, slabo pa to prodamo, zaradi tega je letos fokus, kako neko idejo, poslovno idejo, invencijo ali pa inovacijo prodati. To bo rdeča nit. No, v drugem delu bomo pa, tako kot vsako leto, podelili nagrade za najboljše inovacije. Imamo tudi inovativna podjetja, dobra podjetja in tista podjetja, ki bodo prejela priznanja, pravzaprav to potrjujejo. No, nekako ste namignili, da letos so na mizi zares dobre ideje, mogoče kako dobre?
Ja, bi lahko rekel, da dve so tako dobre, da so perspektivne, bi rekel, v svetovnem merilu novost in da imajo res lepo priložnost za jih dobro utržiti. Upam, da jim bo uspelo. V današnji oddaji smo vam v pogovoru z Lariso Benassi, vodjo izpostave IPS Postojna, in magistrom Boštjanom Požarjem, direktorjem območnega združenja pri Gospodarski zbornici Slovenije, predstavili poslovanje gospodarstva v naši regiji. V nadaljevanju oddaje vas vabimo k ogledu novinarskih prispevkov. V soboto je na ustanovnem kongresu 256 članov podprlo Alenko Bratušek kot predsednico stranke Zavezništvo AB. Podpredsedniki stranke so postali Peter Vilfan, Robert Golob in Maša Kociper. Dan pred kongresom je Bratuškova obiskala tudi Postojno. Sama se bom zavzemala, da bi vsi, ki verjamejo, da je Slovenija, da je prav, da Slovenija ostane socialna in solidarna in gospodarsko uspešna država, da združimo moči, da na volitvah pokažemo, da znamo v dobro države sodelovati. Pripričana sem, da v naslednjem obdobju ali pa mandatu morajo biti naše prioritete gospodarska rast, nova delovna mesta, konkurenčnost našega gospodarstva in vsekakor je treba dati neko posebno mesto mladim. Bratuškova namerava stranko sodelovati na predčasnih parlamentarnih volitvah. Napovedala je tudi povezovanje na tako imenovani levi sredini. Glejte, za mano je en ali pa prvi sestanek. Jaz mislim, da je bil zelo konstruktiven. Dogovorili smo se, da se v naslednjem tednu ponovno dobimo, da pogledamo tista programska izhodišča, ki jih lahko skupaj zagovarjamo. Seveda so med nami tudi določene programske razlike, ampak prepričana sem, da je skupnih točk bistveno več kot tistih razlik in te bomo poiskali, tako kot sem že prej povedala, v dobro države. Med udeleženci kongresa stranke Zavezništvo Alenke Bratušek so bili tudi predsednik društva Verjamem Igor Šoltes, vodja poslanske skupine SD Matjaž Han in znova izvoljena za evropsko poslanko SD Tanja Fajon, pa tudi Darja Radič iz zunaj parlamentarne stranke Zares. V svet nove stranke je bil izvoljen tudi poslanec Jerko Čehovin, ki smo ga zaprosili, da pojasni svojo odločitev o odstopu iz stranke Pozitivna Slovenija. Ja, no, jaz sem sam svojo, bom rekel, to namero napovedal že po kongresu, kajti nisem mogel sprejeti dejstva, da stranka ruši svojo lastno vlado, ki tudi vodi. Mislim, da je to, kar se tiče politične kulture, prvi primer, ki ga poznam, da nekdo, ki vodi vlado, da jo zrušijo lastni člani. In enostavno nisem želel več ostati v stranki, ki nima te politične kulture. Tako da potem, ko se je predsednica vlade odločila, da bo ustanovila svojo stranko, sem tudi obljubil, da bom dal podporo in to podporo sem tudi dal na ta način, da sem dal pristopno izjavo v stranko, ki se imenuje Zavezništvo Alenke Bratušek. Iščete podporo tudi v lokalnem okolju, kaj pravijo ljudje, podpirajo, imajo simpatije do te nove stranke? Ja, po teh odzivih, ki jih imamo po terenu, ne, moram reči, da je nad pričakovanje. Sicer za ustanovitev stranke rabimo samo 200 overjenih podpisov, ne, vendar smo to številko krepko prekoračili, tako da bomo zbrali do jutrišnjega kongresa preko 1000 podpisov. In tudi tukaj v lokalnem okolju se kar pridno nabirajo te podpisi. Koliko bo na koncu, ne vem, ampak mislim, da bomo kar imeli predvsej teh pristašov, ki so razočarani na tem, da je v stranki Pozitivna Slovenija prišlo do razdora. No, pred jutrišnjim kongresom so zagotovo pričakovanja velika. Ja, seveda so. No. S tem, da mora takoj pojasniti, da nam je kristalno jasno, zato je tu tak naziv, torej to je sicer delovni naziv, gre za socialno-liberalno usmeritev stranke, ki bo svoje pravo ime dobila na kongresu potem, ko bomo sprejemali ostale potrebne akte. Na ustanovnem kongresu in na volitve bomo šli pa potem imeno Zavezništvo,
kaj ti prav z tem želimo povdar, da smo odprti za povezovanje levosredinskih strank. In upamo, da bomo na ta način tudi ljudem jasno sporočili, da ustvarjamo predvolilno koalicijo, ki morda ne bo formalizirana že v pogodbi, ampak nekako dogovarjamo se, da ljudem sporočimo, da bo to koalicija, ki naj bi bila odgovor na preveliko razdrobljenost levega pola političnega spektra. Komisija za hidrogeografijo pri Zvezi geografov Slovenije, Agencija Republike Slovenije za okolje, Ministrstvo za kmetijstvo in okolje ter predstavniki lokalne oblasti in civilne zaščite so minulo sredo na Planinskem polju izvedli promocijski dogodek o postavitvi oznak o višini vode na kraških poljih Notranjske, ki so dosegle ojezeritev polj v februarju 2014. Oznake o višinah vode bodo nameščene tudi v drugih krajih Slovenije. V Planini so postavili prve tri table, pobudo za projekt je dala Komisija za hidrogeografijo pri Zvezi geografov Slovenije. Torej, namen je predvsem opozoriti javnost, da poplave se dogajajo in da ojezeritev polj, kraških polj in planinskega polja ni nič posebnega. To je pač naravni pojav, ki se dogaja. Zaskrbljujoče je edino to, da smo s svojim posegom v prostor prišli tako daleč, da smo zdaj vedno bolj ranljivi in vedno bolj prizadeti. Torej, v opomin in v ravnanje, predvsem mlajšim generacijam in prišlekom, ki niso tako seznanjeni s situacijo, kaj se je dogajalo in kaj se lahko še dogaja, in pa seveda za boljše načrtovanje rabe prostora. Nameščanje tabel je del večje akcije, ki jo vodijo na Agenciji Republike Slovenije za okolje. No, na tem dogodku smo prisotni zato, ker skupaj z Geografskim društvom Slovenije nadaljujemo akcijo Moč voda. To pomeni, da na različnih delih Slovenije nameščamo tablice najvišje gladine vode, ki je prišla ob poplavah. No in danes smo tu v Planini, kjer smo z nekaj temi tablicami zabeležili to nedavno poplavo letošnjo. Ta akcija pa seveda je kontinuirana. Začeli smo jo na Agenciji za okolje že leta 2006. Vse naše vodomerne postaje so opremljene s temi tablicami, torej tablica označuje tisto najvišjo do sedaj izmerjeno gladino vode. Seveda pa sedaj apeliramo tudi na lokalne skupnosti, na nekaterih teh lokalnih skupnostih smo že pridobili dovoljenja in smo namontirali te tablice prav tako tukaj v Planini in s to akcijo seveda želimo nadaljevati tudi v prihodnje. To so ozaveščevalne table. To so tablice, ki mimoidoče, bodi si domačine, bodi si tujce, bodi si tiste, ki se priselijo v kraj, opomnijo, do kje, do katere višine je voda že prišla v preteklosti. In če je v preteklosti prišla do nekatere višine, potem lahko pričakujemo, da bo v prihodnje, torej v času ene generacije, v času našega življenja, kaj lahko dosegla to višino ali pa jo celo presegla. V Planini so tokrat namestili tri table, ki opozarjajo tudi na to, da so poplave na Planinskem polju del naravnega procesa. Ki so se mu v stoletjih prilagajali, v zadnjem času pa opažamo tako povečane količine vode, kot povečane posege v prostor, ki pa konflikte žal poglabljajo. In današnji dogodek je namenjen pravzaprav osveščanju za ravnanje ljudi, za načrtovanje ukrepov in rab tega prostora, kjer bi bila tveganja čim manjša, prilagojena nihanju voda, ki so tukaj pravzaprav običajna. V 19. stoletju poročajo raziskovalci Krasa, to sta večinoma William Putik in pa Schmidl, o vsaj 8 večjih poplavah, medtem ko v 20. stoletju beležimo 3 večje, če govorim res o takih razsežnostih, kot smo se jo videli oziroma doživeli v letošnjem letu. V novembru leta 1801 je Planinsko polje zalila voda, ki se je obdržala vse do začetka poletja prihodnjega leta. Sredi 19. stoletja pa beležijo dogodke, ko se voda ni umaknila celo leto. Namreč poplava se pojavi leta 1851 v novembru in izgine v začetku zime naslednje leto in ljudje so dejansko vezani na to, da se
obiskujejo iz ene v druge vasi, naprimer Djakovica, Laze, Planina, Ščovni. Čovn je pravzaprav glavno prevozno sredstvo v teh krajih v 19. stoletju. Ravno tako si moramo predstavljati, da se življenje ustavilo, ampak vse ljudje umirajo. Predstavljajte si, da so iz Las in Djakovice mrliči Ščovni vozili na planinsko pokopališče. Žigonova je poudarila, da so ozaveščevalne table v planini znak, da je potrebno poiskati sožitje z naravo. Veste, v planini se nam je najprej z žledjo ustavil čas, resnično ustavil čas. Ko se človek zave, da ne delujejo računalniki, internetne povezave in mobiteli, potem se zaveš, kako malo smo v tem stvarstvu in kako pomembno se je zavedati, da je tisto, od česar lahko živimo in preživimo, izključno in samo narava. Kako namočni smo pred naravo je občutila tudi Alenka Harbik, ki bo spominu februarske poplave težko ubežala, se je prav na hiši njene družine nameščena ena od ozaveščevalnih tabel. Predvsem se spominjam svojih staršev, ki so bili v strahu, kaj se bo zgodilo z našo hišo, ko je voda že stopila v našo dnevno sobo in pa seveda tudi svojega strahu, ker sama nisem vedela, če bo preraslo, jaz sem v drugem nadstropju, imam jaz sobo in kam bo prišla voda, ker nikoli nismo vedeli, ali bo še deževala naprej ali ne. Predvsem pa je tudi spomin na pomoč, ki smo jo doživeli od naših prijateljev, od države, občine, od prostovoljnih delavcev, vojakov, policajev, gasilcev in tako dalje. Predvsem ta medosebna pomoč mi bo vedno ostala v spominu. Podobnih dogodkov, kot smo jim bili priča na našem koncu v februarju, ko je po žledu prišlo do hitre otoplitve in poplav, v prihodnje ne bo manjkalo. Če govorimo o trendih za naprej, zaradi globalnega segrevanja in dviganja temperatur vse kaže, da bodo hidrološki ekstremi, to so pa lahko suše in poplave, tudi v prihodnjih letih bolj pogosti, pa tudi bolj siloviti. Na promocijskem dogodku ob postavitvi oznak o višini vode na Planinskem polju v februarju 2014 so podelili zahvale vsem, ki so dovolili namestitev tabel na svoje hiše. Pozabili pa niso niti na tiste, ki so ob zadnji veliki poplavi krajanom planine pomagali. V Notranjskem muzeju Postojna so ob nedavnem svetovnem dnevu muzejev odprli priložnostno razstavo o stepskem bizonu, ki je nekoč živel na območju jamornikov. Osrednji eksponat razstave je skoraj celo kostje bizona, ki so ga jamarji Jamarskega društva Karlovica našli leta 2005 v jami Velika Karlovica. Te kosti so nekaj prinesli iz jame in misleč, da gre za jamskega medveda, kajti jamski medved je tako najbolj pogosta žival, ki jo najdemo pač v jamah. No, in kasneje so te kosti predali Notranjskemu muzeju Postojna, kustosini arheologini Almi Bavdek. Ker se jaz kot biolog ukvarjam tudi z kostmi, torej osteologijo, sem kmalo v teh kosteh prepoznal, da to ni jamski medved, pač pa da gre za veliko govedo in to zelo, zelo veliko. Kako staro je v kosti, je pokazala posebna analiza. No, danes poznamo take sodobne tehnike z analizo ogljikovega, pač ogljika C14, no in dali smo majhen košček kosti na analizo v en tak laboratorij v tujino in dobili razveseljive rezultate. Kosti tega našega bizona so stare 12.900 let plus minus 50 let, kar pomeni zelo natančna določitev starosti. In ugotovili smo glede na starost, da druga vrsta takrat ni pri nas živela kot ta zelo velik stepski bizon. Kar težko si je predstavljati, a za časa stepskega bizona so se po današnji Postojni, Pivki in Cirknici sprehajale tudi druge zanimive živali. No, ledena doba je trajala vsaj ene 2 milijona let, ne? In to ni bilo samo eno hladno obdobje, pač pa je bilo več sunkov poledenitev, pri nas niti niso bili ledeniki, pač pa je bila pokrajina podobna stepski tundri. Potem med ledenimi dobami so bile pa tudi otoplitve. Ne? In v teh toplih dobah smo dobili ene vrste živali, v hladnih obdobjih spet druge. No in stepski bizon je pripadnik te tako imenovane stepske hladnoljubne favne, živalstva, med katere štejemo tudi mamuta, ki ga vsi dobro poznamo, potem dlakavega nosoroga, divje konje, velike orjaške jelene in podobno. Javorniški stepski bizon je glede na najdene kosti tehtal čez tono. No, tukaj imamo to humerus kost, ki pripada današnji kravi, ne prav velikemu primerku, no in to je fosilna kost tega stepskega bizona. Stepski bizon že kot vrsta je bil zelo velik, vendar primerek, ki smo ga mi našli, gotovo pripada odraslemu samcu. In tudi po vseh meritvah smo ugotovili, da je ta naš primerek eden največjih doslej najdenih v Evropi.
Razlika je očitna, žival je tehtala prek tone in samo v plečni višini je bil visok, mogoče kot jaz, skoraj 180 cm. Tam na koncu pa je še ena najdba, ki pa je skrivnost. No, zelo veliko pohodim po jamah in proučujem kosti. Torej, če bi to bilo staro 13 let in če bi dodali dve ničli, bi prišli do starosti 13 tisoč let, ne, za tega našega novo najdbo. In če bi dodali še dve ničli, pridemo skoraj na 1.300.000 let. No in mogoče iz tega obdobja je tale kost, to je tudi neko govedo, niti ne znamo še določiti, najdena pa je bila v kostni breči v kamnolomu Črnotiče in o tem, kaj bo iz tega, vas bomo pa še kasneje obveščali. Ko se je po koncu zadnje ledene dobe pred približno 10.000 leti začelo ozračje segrevati, je evropsko stepo prerasel gozd in bizoni so izumrli. V Notranjskem muzeju si želijo z raziskavami v jami Karlovica nadaljevati, saj upajo, da bodo našli še preostanek okostja. Sedimenta v tej jami je še in verjetno bomo naredili še nekaj odprav, vendar je to brezno, zahtevno, vse treba delati na vrveh. Gotovo upamo, no, bomo našli še nadaljevanje tega skeleta. Moram pa poudariti, da je to doslej v Sloveniji najden najbolj celovit skelet stepskega bizona. Na drugih nahajališčih so v glavnem paleontologi našli tu pa tam kakšno kost, pa še to razbito. Tako da gre vendarle za dragoceno najdbo, ne samo v našem ožjem, ampak tudi širšem nacionalnem smislu. In tako da je to tudi zaslužilo svojo priložnostno razstavo. Vsekakor pa bojo te kosti služile svojemu znanstvenemu namenu in mislim, da bomo to imeli na razstavi, na bodoči razstavi o Krasu, vendar bi verjetno naredili replike in kosti imeli za študijske namene. Razstava Stepski bizon iz Javornikov bo na ogledu 21. junija, ko se bo odvila poletna muzejska noč. V Postojnskem vrtcu so polni idej, tako vzgojiteljice kot malčki. Če v zimskem času poskrbijo za to, da s praznikom luči in pesmijo v center mesta prinesejo praznično vzdušje, za razvoj otrok poskrbijo z inovativnimi, doma narejenimi didaktičnimi igračami, so minuli četrtek v prostorih Inštituta za raziskovanje Krasa pripravili še posebno razstavo, ki jo je dodatno obogatil priložnostni program. Pri temle projektu smo sodelovali vzgojiteljice starostnega aktiva najstarejših otrok, to se pravi otroci, ki odhajajo letos iz vrtca. In sicer smo se odločile za delo z glino. Glina je naravni material, je čudovito sredstvo, ki otroke sprošča, izredno radi to ustvarjajo, uživajo, gnetajo, packajo. In usmerile smo jih k temu, da bi upodobili sebe. Nekateri otroci so svojo podobo prenesli le v portret glave, drugi pa na stožcu z risanjem uprizorili celotno figuro. Uspelo nam je dobiti zelo dober material, tako da skoraj nismo imeli nobenega defekta pri pečenju gline. In na koncu, sedaj ko takole pogledam na vse te razstavljene izdelke, vidim, da nam je to dobro uspelo. Uspelo nam je v smislu motivacije otrok, v smislu povezovanja med nami sodelavkami in pa seveda z vsemi vpletenimi, ki so nam pri tem pomagali, ker brez zunanje pomoči nam bi ne uspelo, ker v vrtcu nimamo peči za pečenje gline, torej smo potrebovali to. Letos smo ponovno sodelovali s srednjo gozdarsko šolo, kar mi je v posebno veselje, ker tudi v decembrskem času imamo dobro navezo in so nam podarili vse tele čokce. K temu je prispevala tudi ta nesreča februarja, tako da je te zaloge veliko. Otroci so pri ustvarjanju z glino zelo uživali. Uživali so, žal smo bili malo omejeni s količino gline, oni bi ustvarjali še in še in še. Žal se tudi letošnje šolsko leto izteka, tako da ne moremo niti ponoviti teh dejavnosti, ampak upam, da bodo imeli v šolskem obdobju še veliko prilike, da se bodo še izživeli s temi materiali. Vrčevski otroci so skupaj z vzgojiteljicami spletli zanimivo zgodbo, pri čemer so uporabljali le naravne materiale. Les, glino in kamenje. No, to se mi zdi še posebno mikavno, ker ima kamen en poseben zvok, poseben otip in vse je usmerjeno k občutenju, ne? Tipanju,
božanju in vse to otroci potrebujejo. Posebno danes, ko so otroci tako razigrani, živahni, s prekomerno energijo v določenih momentih in vse to umirja. Poleg vsega tega je namen tudi v tem, da smo se družili, da smo se povezovali, da otroci občutijo to množičnost, ne, recimo, če pogledate razstavo, koliko je teh kipcev in vse to te navdahne, koliko drobnih ročic je pomagalo pri tem. Poleg razstave so pripravili tudi zanimiv glasbeni nastop, ki je razveselil tako starše kot tudi naključne mimoidoče. Če vas zanima, kako se v Glini vidijo bodoči prvošolci, se na Inštitutu za raziskovanje Krasa v Postojni ustavite v prihodnjih dneh, saj bo razstava na ogled le do četrtka 5. junija. Pred kratkim je osnovna šola Miroslava Vilharja Postojna gostila 21. igre specialne olimpijade Slovenije Primorsko-notranjske regije. Tekmovanja se je udeležilo 200 otrok. Torej, na tem tekmovanju sodelujejo otroci, mladostniki in odrasli z mirno in težjo motnjo v duševnem razvoju, ki so vključeni v osnovne šole, v zavode za te osebe in pa v centre za odrasle. Prihajajo z celotne Primorske in Notranjske, no kot zanimivost, pa tudi iz dveh zavodov za mejstva, iz občin in Sesljana. Kaj pomeni to za to populacijo? Zelo veliko. Pričakovanja so velika in lahko rečem, da naši učenci živijo za to tekmovanje že od začetka šolskega leta. Se na to resno pripravljajo. In tudi samo izvedbo tekmovanja in dosežke bom nekaj sprejemajo kot nekaj zelo pomembnega in velikega. Cilj specialne olimpijade ni samo športno udejstvovanje tekmovalcev, ampak tudi in predvsem socializacija oseb z motnjami v duševnem razvoju ter razvijanje spodbudnega odnosa okolice do oseb z motnjami v duševnem razvoju. Zmagovalci so prav vsi tekmovalci, tekmujejo pa v duhu gesla. Pustite mi zmagati, če pa ne moram zmagati, naj bom pogumen v svojem poskusu. Specialna olimpijada je bila ustanovljena v prepričanju, da se lahko čisto vsi ljudje ukvarjajo športom, tudi osebe z motnjami v duševnem razvoju. Sam, če jim ponudimo ustrezne športne treninge in tudi njim primerna tekmovanja. Ne? In tako se je začela od leta 1963, ko je bila ustanovljena v Ameriki, se je hitro širila po celem svetu, tako da danes specialna olimpijada že zajema 150 držav iz celega sveta. Med temi državami je tudi Slovenija, svojimi številnimi tekmovalci in ti tekmovalci se imajo možnost pomeriti vsako leto na približno 20 tekmovanjih. En nivo tekmovanj so tudi regijske igre, letos so tukaj v Postojni že 21. regijske igre, na katerih nastopajo tekmovalci iz vseh institucij, ki vključujejo osebe z motnjami v duševnem razvoju v Primorsko-notranjski regiji. Zdaj, zakaj je to pomembno za tekmovalce? To je njihov ponos, njihovo druženje, njihova možnost, da se pokažejo, da dobijo eno priznanje, da spoznajo nove vrstnike, da potujejo. Seveda tudi vsakodnevni športni trening, priprava na eno tekmovanje, ki je pač na koncu določenega obdobja. Za nas trenerje pa to pomeni tudi ena taka oblika pravzaprav športne vadbe in tudi učenja. Ponudimo tudi lahko skozi šport eno učenje, ne, in razvoj na različnih nivojih. Tudi v bistvu ena taka osebna preizkušnja, ne, ker moramo biti ustvarjalni, moramo tudi uporabiti svoje spretnosti, sposobnosti, da lahko tudi dosežemo ene take naše cilje. Veliko prijateljstvo tudi s temi osebami, ki jih spoznamo na drugačen način, kot smo navajeni iz šolske situacije. Medalje je ob himni specialne olimpijade podeljeval naš uspešni hokejist Jan Urbas. Ja, mislim, da je to ena zelo lepa stvar za fante in dekleta tukaj in mislim, da pač da je lepo tudi za njih, da malo potekmujejo, da vidijo, kako je zmagati in pač želim jim vso srečo.